Lep pozdrav vsem skupaj, tako z moje strani, kot strani mojega direktorja Matjaža Hermela, ki bi danes pravzaprav moral biti tukaj z vami, pa je nažalost obležal bolan v postelji. In tako je meni pripadla priložnost, da vam predstavim neke misli o nekem prihodnjem razvoju, s katerim se bomo verjetno vsi skupaj prisotni v tej sobi ukvarjali v naslednjih nekaj letih. Zeleni dogovor je ena tistih novih paradigem, zdaj koliko je nova, zdaj že kar uveljavljenja, bi človek nekako rekel ali pa pričakoval, ki je bil pravzaprav pripravljen kot odgovor na hitro spreminjajoče se podnebne spremembe ali pa vse hitrejše podnebne spremembe, pa vendar ob zavedanju, da bo uveljavitev morda tudi boleča. Prišlo bo do neobhodnih sprememb, tako družbenih, gospodarskih sprememb, vendar pa na drugi strani pravzaprav zeleni dogovor tistim, ki si bodo drznili razmišljati drugače in se bodo pravi čas pripravili na to, omogočil tudi neke inovacije, preboj, neke nove pristope in pa seveda tudi neka nova delovna mesta. Evropska komisija si je v želji, da bi pravzaprav pospešila implementacijo samega evropskega zelenega dogovora, pripravila nekaj novih orodij ali pa nekaj orodij, ki verjamem, da so vsem v tej sobi, saj upam, da na videz poznana ali pa zvenijo domače. Gre za tehnične smernice komisije za krepitev podnebne odpornosti infrastrukture, gre za taksonomijo Evropske unije, ki je bila pravzaprav pripravljena kot orodje za uveljavitev zelenega prehoda in uveljavitev principa do no significant harm oziroma principa, da se ne škoduje bistveno, in pa tudi tehnične smernice za uporabo ta istega načela v praksi. Verjamem, da se mnogi med nami tukaj prisotni hkrati, ko poznamo ta orodja, sprašujemo tudi, v redu, super, ampak kako jih bomo pa uveljavili v praksi, ker tega pa še nimamo prav zelo razdelanega v tem momentu. To so torej nekak naše zaveze, to so nekak orodja, ki so nam dana na razpolago. Implementacija pa je pravzaprav zares prepuščena nam samim. In od nas je odvisno, kako bomo te stvari pravzaprav speljali v praksi. Zato bi si želel, da vsakič, ko odpremo temo v prihodnjih letih, ki se naslanja na zeleni prehod ali pa na prilagajanje na podnebne spremembe, v glavi obdržimo tri ključna vprašanja. In sicer prvo vprašanje je, kako so strategije, ki so že danes uveljavljene ali pa ki so pred nami na mizi in jih pripravljamo pravzaprav dejansko skladne z temi smernicami ali pa z neko vizijo, ki smo si jo zastavili in smo jo sprejeli. V kolikšni meri je naše vsakodnevno delovanje, operativno, čisto operativna izvedba, pravzaprav usklajena s ta istimi zavezami in kako dobro pravzaprav poznamo orodja, ki so nam dane na razpolago, smo morda preveč kritični do njih, se jih bojimo uporabiti v praksi, ker se dejansko bojimo tega, kaj bi nam lahko prinesla v prihodnosti. Jaz upam, da se vsi v tej sobi danes zavedamo, da je čas za neke kozmetične popravke ali pa neke parcialne rešitve minil in da je dejansko prišel čas za ukrepanje. Ampak zdaj pa ključno vprašanje, kakšno ukrepanje si pravzaprav želimo. Ne? Po eni strani bi bilo čisto najbolj enostavno verjetno ostati v scenariju business as usual, računati na to, sej smo mehni, se nas bo tako Evropa potegnila naprej in bomo že splavali, ko bo treba splavati. Na drugi strani pa se nam ponuja priložnost in možnost, da krenemo na neko novo pot, razvojno pot, drugačno pot, ki nam bo vsekakor olajšala, če nič drugega, tudi črpanje evropskih sredstev v prihodnosti, ker sami zelo dobro veste, da je vse večji del sredstev za črpanje iz evropskega proračuna dejansko vezan na uresničevanje samega zelenega dogovora. Zdaj pa nekaj o priložnostih, o čemer sta govorila v bistvu oba predhodnika, tako minister kot profesor. Zdaj, ena glavnih priložnosti, saj iz mojega gledišča, so ravno regionalni prostorski plani. Zakaj? Zato, ker predstavljajo nekaj novega, neko novost, ki ni utečena v naš sistem, ki nas bo tako ali tako prisilila, da bomo na stvari pogledali na novo, pravzaprav nek nepopisan list papirja. In jaz jo res vidim kot priložnost za to, da se vprašamo, kako se obnašamo do prostora, kako naslavljamo prostorski razvoj in kakšne nove koncepte lahko v to pripeljemo.
Tako kot je rekel moj predhodnik, to je eden ključnih instrumentov, ki nam bo olajšal tudi pravzaprav pripravo naslednje serije občinskih prostorskih načrtov, ker nas bo, če bojo dobro pripravljeni, tudi primerno usmeril v vsebinah, ki jih bodo občinski prostorski načrti potem v nadaljevanju lahko naslavljali in tudi konkretizirali. Obenem se nam omogoča tudi priložnost, da naslovimo nekatera druga kar pereča vprašanja, ki smo se jih morda do sedaj kar malce preveč izogibali, ker smo računali, da bomo tako ali tako rešitev našli z nekimi greenfield investicijami oziroma investicijami z nekim poseganjem na nove naravne vire. Vemo, da so naravni viri omejeni, tega se čezdali bolj zavedamo, čezdali težje je tudi pravzaprav prijeti do nekih novih greenfield investicij in čezdali bolj pomemben bo razmislek o temu, kaj lahko naredimo z nekim že zasedenim prostorom, z že razpoložljivimi naravnimi, že tako pravzaprav uporabljenimi naravnimi viri, ki so nam na razpolago. Tukaj govorimo o celoviti prenovi ali preki novi, novem razvoju naselij, drugačnem funkcioniranju samih naselij, o katerih je tudi bilo govora. Na to je vezano kar nekaj perečih vprašanj, ki so napisana pred vami. Tretja komponenta, ki bi jo, na katero bi red upozoril, je pravzaprav sprememba miselnosti o temu, o investicijski logiki ali pa o investicijski naravi, ko se lotevamo pravzaprav nekih novih investicij ali pa nekih novih gradenj. Namreč tisti hip, ko se začnemo ukvarjati s tem, da v investicijo računamo tudi tako imenovane eksterne stroške, sploh okoljske stroške, ugotovimo in zadevo pogledamo na dolgi rok, lahko hitro ugotovimo, da se investicijska krivulja nekoliko drugače začne obnašati, ko enkrat računamo cost-benefit pri posamezni investiciji. In tukaj pridemo do te dolgoročnosti, o kateri so govorili tudi moji predhodniki. Verjamem, da mi ni treba posebej poudarjati, da pravzaprav vse navedeno pravzaprav kliče po nekem zelo aktivnem pristopu občin v samem procesu prostorskega načrtovanja in pa sploh pogovora o kakršnemkoli razvoju. Zdaj, ne bi pa nekako rad poslal sporočila, da menim, da ne delamo dovolj. Menim, da marsikdo v tej sobi zelo dobro in temeljito razmišlja o tem, kako stvari obrniti na bolje. Marsikaj se tudi že odvija. Vemo vsi, da družba vendarle potrebuje nek čas, da se obrne v neko pravo, neko novo smer in da nastavki so tukaj. Verjamem pa tudi, da še nismo naredili dovolj, da bi se lahko potrepljali po ramenu in rekli, to je to, zmagali smo. Nismo še zmagali, še se bo treba truditi. Sam med temi stvarmi, ki so navedene na prosojnici, morda največji miselni preskok vidim v prehodu iz pametnega načrtovanja v pametno projektiranje. Danes iz prakse lahko ugotovim, da se nam prepogosto dogaja, da so stvari na papirju popolnoma usklajene, dobro izgledajo, ampak ko pridemo pa do faze izvedbe, pa ugotovimo, da še vedno prehitro posežemo po nekih hitrih rešitvah, ne? Po znanih rešitvah projekt malo pošminkamo, zaradi tega, da na zunaj deluje mečkem bolj prilagojen na podnebne spremembe, dejansko pa v svoji osnovi sam projekt ni zasnovan tako, kot bi bilo treba. Tako da mislim, da tukaj je vsekakor en prostor, kjer imate župani še kako škarjen platno v vaših rokah in lahko vplivate na to, da se lotimo drugačnih projektov. Jaz upam, da se na izkušnjah učimo, vsaj želel bi si, da bi se. Zato mislim, da je eden od pomembnih mentalnih preskokov, ki ga bomo morali upraviti, tudi ta, da se bomo izogibali tveganim posegom. Namreč tistimi, s katerimi se že danes ukvarjamo, verjamem, da nas vse od njih boli glava in da vemo, da je reševati zadeve za nazaj pravzaprav najtežje in takrat so imaš najbolj zvezane roke, tako da bi si res želel, da bi v tem spremembah, ki se nam prinašajo, prihajajo, res začeli resno izogibati nekem tveganim posegom oziroma se razmišljali o tem tveganju posameznih posegov, ki se nam seveda še prehitro zgodijo. Kaj lahko en taka sprememba miselnosti prinese? Pred vami je primer iz Utrehta, z Nizozemske. Kakšnih dobrih 25 let nazaj so se oni odločili, da bojo začeli razmišljati drugače. In vprašali so se, kako lahko pridemo do bolj kakovostnega bivalnega okolja. Ugotovili so, da zadeva ne bo se zgodila čez noč, da bo to proces in se začeli spraševati, kateri so prvi koraki, tako kot je bilo prej lepo povedano v prejšnji predstavitvi, korak po korak. Prvi korak je bil prilagoditev prometa. Ko se je enkrat uveljavil javni promet in so se zmanjšala potreba po dejansko osebnem prometu, smo kar naenkrat ugotovili, da imamo nek prostor, ki ni dovolj izrabljen ali pa več ne upravičuje rabe prostora in prišla je priložnost, da se je ta prostor prenamenil za neke druge namene, ki so dejansko privedli potem na dolgi rok do izboljšanja bivalnega okolja.
Pa mislim, da ni treba povedati na glas, ali pa da je treba povedati na glas, da pravzaprav ni treba hoditi v tujino samo v primere dobre prakse, ker nekaj primerov dobrih praks, takšnih poskusov imamo danes tudi med občinami, ki sedite tukaj, danes tukaj. Tako da verjamem, da bomo te dobre prakse zelo hitro poiskali in je ideja samo o tem, da se jih izmenjamo in da se na to pripravimo. Pa da ne bo kdo jaz spet me narobe razumel in mislil, da govorim samo o urbanih ali pa urbaniziranih območjih. Sam verjamem, da glede na poselitveni vzorec, kakršnega imamo, na kljub spremembam, ki se nam dogajajo in prilagajanju tega poselitvenega vzorca, vendar je lahko tudi na podeželju marsikaj naredimo, na podoben način kot v mestih in da se tudi tukaj stvari da bistveno premakniti naprej. Na tej proslovnici sem navedel različne iniciative, platforme, programe, projekte, ki se pravzaprav danes že ukvarjajo in naslavljajo teme, o katerih sem v zadnjih minutah spregovoril. In hkrati kaže na to, da evropske države zelo resno jemljajo uveljavitev evropskega zelenega dogovora, ampak jaz bi na tem mestu to razumel predvsem kot priložnost. Priložnost za vse nas, da lahko se učimo na izkušnjah drugih, da lahko si gremo pogledati dobro prakso, se lahko od nje marsikaj naučimo, razmislimo, kako jo prenesemo v naš prostor in dejansko to zadevo izkoristimo. Tako da moja želja bi res bila v tej smeri, da bi te stvari počeli v čim večji meri. Ne nazadnje ni treba izumljati tople vode. Ampak ker so spremembe takšne, kot so, obsežne, verjetno zahtevne včasih, bojo tudi boleče, ne? Se moramo zavedati, da ne bo dovolj, da smo s temi spremembami seznanjeni samo tisti, ki sedimo v tem prostoru, ne, ali pa tisti, ki aktivno delamo na teh dokumentih in na projektih, ampak da moramo pravzaprav se sabo peljati tudi naše meščane in občane. Šele z njihovo aktivacijo, šele z njihovo sprejemanjem nekih idej, ki jih uveljavljamo s spremembami, bo pravzaprav prišlo res do spremembe miselnosti, spremembe drugačnega obnašanja same družbe in šele takrat bomo lahko rekli, da smo zadevo premaknili v pravo smer. Je pa težko včasih ljudem pojasniti visoko leteče ali pa lepo zveneče strategije, plane, projekte in tako naprej. Ljudje smo preprosti, ljudje si želimo plastično predstavljati, kaj smo hoteli povedati s to lepo mislijo. Tako da sam osebno vidim rešitev predvsem v tem, da se poskuša preko nekih konkretnih projektov, ki sledijo neposrednjem sprejemu neke nove strategije ali pa pripravi nekega plana, v čim hitrejšem sosledju, pravzaprav predstaviti te stvari čim bolj plastično meščanom in občanom, pokazati, kaj pravzaprav mislimo z nekimi novimi koncepti ali pa nekimi novimi zamislimi, kajti potem se zares lahko odpre to polje, kateremu je pozval že moj predhodnik, in se lahko začnemo resno pogovarjati in resno spreminjati stvari na boljše. To se najlažje dogaja tudi s prenosom dobrih praks, ki sem ga že omenil, in pravzaprav bi svojo misel končal s tem, da kakršnakoli energija vložena v prenos dobrih praks ponovadi temelji na nekih evropskih projektih. Za evropske projekte, predvsem dobre evropske projekte, pa sami veste, da je potrebno mreženje, potrebno je ukvarjanje s tem, da imamo prave partnerje, da najdemo prave rešitve, da najdemo prave ljudi, ki nam jih potem pomagajo uveljaviti tudi v praksi. In kakršnikoli napor, energija vložena v to smer v naslednjih letih, pa tudi že pravzaprav dan danes, ne, nikakor ni za manj, ampak je vsekakor investicija v prihodnost. Jaz bi si res želel, da bi tale formula, ki sem si jo drznil zapisati kot zaključno misel, bila uresničena, da boste občine postale zgled trajnostnega delovanja, zato ker vas takšne potrebujemo, če želimo dejansko obstati na tem enem edinem planetu, ki ga imamo. Najlepša hvala, pa se potem vidimo kasneje v razpravi.